redovni vrtičkarji. Evo, tole so pa dobre vile. Tole so pa dobre vile. Midva sva dobila po nesreči ali pa po sreči, sam Bog ve, 4 vozove gnoja, pa sem imela samo ene vile in sva rabila še ene vile. In Vinči ne imel vile, da šel za mene po dobre vile, k sosedu, k Kočevarjem, v Ivanu, da sva lahko dober gnoj skidela. No, to so dobre vile. Moš še ti kaj zapovedati. Se ti so tudi dobre vile, ampak niso tudi dobre vile. Ker imajo manj roglo, ne? Ja. In sva nakviftala včeraj, koliko? 2 tone gnoja. Gnoja. Ja, 2 tone. No, vrhunska gnoja. In zdaj bova rekla, hvala lepa tem dobrim vilam, ljubčka. Niso se zlomili, zdaj bom nesel nazaj. To je sosedska pomoč in to ne morate obdavčati! Tomči, ljubčka, ljubčka, Tomči, ljubčka. No, tudi to. Tudi moje vile so dobre, ja. Čeprav niso tako dobre, ampak so vse.